Dobar dan, lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Jaz upam, da ste kaj lačni, ker permentle v kuhni je prav fino diši. Pripravili bomo kvašene skutne zavitke. Tole je preprosto božanska zadeva. Imamo mehko kvašeno testo, fino bogato z maslom, notri pa sočen skutni nadev. In kar je najboljše, tole je tudi naslednji dan izredno sočno. Zdaj pa dajmo tole še poskusiti seveda. To so nebesa. Gremo kar peč. Vzamemo moko in jo stresemo v skledo mešalnika. Dodamo kardamom ter sol. Še malce sladkorja in vse skupaj premešamo. Tole zdaj premešamo, tako da se vse enakomerno razporedi in predvsem zato, ker naslednji korak je, da dodamo zavojček suhega kvasa in to ne želimo dodati direkt na sol. Mleko ulijemo v manjšo kozico in mu dodamo strok vanilije, ki mu odstranimo semena. Tole segrejemo le toliko, da bo mleko mlačno. Strok vanilije damo noter v mleko skupaj s semeni, takole postrgamo, pardon, prehitevam. In potem damo noter in zdaj mleko segrejemo samo tako, da bo mlačno. Lahko bomo pustimo nekaj časa, na 5 minut in bomo dobili še malce več arome od stroka vanilije. Jajca segreta na sobno temperaturo ločimo na rumenjake ter beljake. Pri tem receptu bomo uporabili samo rumenjake, beljake pa shranimo za kakšen drug recept. Ko imamo v skledi mešalnika rumenjake, prilijemo še naše mlačno mleko. Zdaj pa pričnemo gnesti. Po nekaj minutah gnetenja začnemo postopoma prilivati še stopljeno maslo. Tole testo morate gnesti nekaj 6 do 8 minut, pa maslo postopoma dodajate noter v posodo med gnetenjem. Testo prestavimo v naoljeno skledo, pokrijemo in pustimo shajati, da se podvoji, trajalo bo kar eno uro, ki je zelo bogato. V skledo zvrnemo kremni sir ter skuto. Dodamo še sladkor, malce vaniljevega sladkorja in pa še ekstrakt vanilije. Tako da bo res precej vanilije. Še limonin sok in limonina lupinica ter vse skupaj premešamo. Dodamo še dva rumenjaka in potem tole vse lepo premešamo. Naše testo je pa vmes tudi že fino vzhajalo. Ko imamo nadev enakomerno premešan, ga odstavimo na stran in se lotimo oblikovanja testa. Vzhajano testo zdaj zvrnemo na dobro pomokano površino. Pomokamo ga tudi po vrhu, nato pa ga na grobo oblikujemo v obliko pravokotnika. Zdaj pa testo razvaljamo na dimenzije 40 x 40 cm. Ko imamo testo razvaljeno, ga preprosto še razrežemo na 16 približno enakih kvadratkov. Zdaj pa na vsak kvadratek dodamo zvrhano žlico nadeva, primemo najprej dva vogala testa, jo sprimemo skupaj in ponovimo še z drugima dvema vogaloma. Res je pomembno, da se testo sprime skupaj, da se žepki ne bodo odprli med peko. Zdaj pokrijemo s folijo in pustimo vzhajati dobre pol ure na sobni temperaturi. Vmes pa segrejemo pečico na 180 stopinj Celzija.
Zavitke tik pred peko premažemo še z razžvekljanim jajcem. Tole gre zdaj v pečico, na sredino damo, pekli bomo 20 do 25 minut pri 180 stopinjah. Ko so že skoraj pečeni, jih vzamemo iz pečice in premažemo še segreto marelično marmelado. Po 20 minutah v pečici vzamemo tole ven in vzamemo marelično marmelado, ki jo malce segrejemo, potem pa s tem premažemo vrh naših zavitkov. Zdaj pa tole je v pečico še za 2 minutke in je pečeno. Takole, ko je vse skupaj pečeno, vzamemo iz pečice, pustimo stati približno 5 minut, nato pa jih posujemo sladkorjem v prahu. Tile zavitki so res fantastični in, naj vam povem, zdržijo tudi 3 do 4 dni v zaprti posodi. Želim vam dober tek.